Pomen bloganja oziroma pomen pisanja tekstovnih spletnih dnevnikov. S pisanjem se pokaže, za čem človek stoji, kakšne so njegove misli. In funkcija pisanja je tudi v ustavljanju misli in učiščevanju svojega uma oziroma umskih vzorcev, ki nas med seboj razdvajajo in ki povzročajo hipne, podzavestne, čustvene reakcije, jeze, zavisti, sovraštva in tako naprej. Kaj praktično pomeni pisanje? Misli so energija, so težko oprijemljiva, nevidna stvar in misli skozi glavo, skozi šinejo zelo hitro. Zato jih je nemogoče obvladovati z samim razmišljanjem in izredno težko je očistiti brez da bi si pomagal z pisanjem. S tem, ko opišeš nek dogodek, ko napišeš svoje doživetje, torej kaj je kdo v nekem dogodku storil, kaj je rekel in potlej, kaj si ti rekel in storil in kaj si čutil in kaj si mislil. Z opisom vseh teh podrobnosti, ko zliješ ta dogodek na papir, lahko je to z lastnoročno pisavo, lahko je to natipkano na računalnik. Sam akt pisanja je akt materializacije misli. Torej, misel kot energijo spremeniš v misel kot materijo. S tem, ko misli napišeš na papir, misli lahko obstanejo na papirju neskončno dolgo časa. In na ta način nastane možnost, da ti te misli lahko pogledaš in jih natančno analiziraš. Zato pri Destiny za popravek svojih čustvenih, mentalnih, miselnih vzorcev uporabljamo pisanje in zato se tudi ta tehnika imenuje Writing yourself to freedom oziroma z pisanjem do osvobajanja, do osebne svobode. Pisanje je zato izjemno pomembno podporno orodje v postopku samospoznavanja. V sklopu študija Destiny se naučimo tudi naprednih tehnik analize pisanja oziroma mind constructs, torej umskih konstruktov oziroma umskih zgradb. To je večstopenjsko pisanje, v katerem greš vse bolj globino v svojega uma in se dotakneš, torej ozavestiš in odstraniš najbolj subtilne in skrite, uničujoče miselne vzorce. Prva faza se imenuje ranting and raving. To pomeni pisanje, brez da bi se karkoli ustavljal, brez da bi se omejeval ali bil karkoli kritičen do sebe. Torej, da neovirano izliješ na papir dogajanja ter svoje misli in občutke. Naslednji korak se imenuje skeleton structure, torej okostnjak. Oziroma še predtem je korak, ki se imenuje
paragrafs oziroma odstavki. Torej, drugi korak v razčlenjevanju pisanja je to, da se ranting and raving razčleni v odstavke in te odstavke se poimenuje tako, da se določi bistvene točke pisanja. Naslednji korak sledi, kot sem že omenil, je skeleton structure oziroma okostnjak. To pomeni, da iz teh odstavkov izločimo ven samo imena določenih poglavij, ki so bistvena. Torej, v teh 3 stopnjah se gre iz širokega pisanja na oženje, na poenostavljanje bistva. Naslednji koraki so pa potem razširitev, kajti iz tega okostnjaka sledijo misli. Torej, te odstavki, točke so izklicne točke, ki so kot temelj, da pobrskamo po spominu in napišemo nekaj dogodkov, katerih se spominjamo, ki so ostali globoko vtisnjeni v naš spomin. In pisanje teh spominov se imenuje tudi timeline oziroma hodenje po časovni liniji. Torej, kot bi film upočasnili, film dogodka, in hodimo sličico po sličico. Kajti misel je kot film. Film je sestavljen iz slikic, približno 24 slikic na sekundo, in za tem postopkom timelina oziroma časovne linije gremo mi počasi po spominu in napišemo vsak posamezni korak dogodka. Torej, kaj je nekdo rekel, kaj je nekdo storil, kaj smo mi storili, kaj smo mi naredili in kaj smo mislili in občutili ob tem. Potem naslednji korak, ko smo enkrat to naredili, začnemo z analizo teh posameznih sličic in ugotovimo, kaj od teh dejanj so tista dejanja, ki so razdvajajoča in destruktivna. Torej, to so vsa prepričanja, verovanja, definicije, opravičevanja, projekcije, manipulacije, zamere in podobno. Torej, to so vse tiste stvari, ki so del naše osebne sodbe, in v naslednjem koraku potem mi prevzamemo odgovornost za vse te naše sodbe, za vsa ta sprejeta prepričanja, za te informacije, ki smo jih sprejeli vase in zaradi katerih nismo v določenem trenutku svojega življenja bili sposobnost sprejeti realnost tako, kot je. Ampak smo čustveno reagirali. Torej, predzadnji korak se imenuje samoodpuščanje. Torej, za vsako prepričanje, ki je destruktivno, ki je nerealno, ki temelji na naših idealih in verovanjih, prevzamemo odgovornost in ga odpustimo z pisanjem zelo specifičnega stavka samoodpuščanja. Ta stavek se običajno začne z besedami: odpuščam si, da sem si dovolil sprejeti in dopustiti, in potem opustimo
opišemo, kaj želimo odpustiti, recimo odpuščam si, da sem si dovolil sprejeti občutek jeze, zato ker mi je neka oseba rekla to in to, namesto da bi se zavedal, da je to moja definicija, moja prepričanje, moje verovanje, ki sem ga sprejel in ki nima veze z realnostjo. In čisto ta zadnji korak se imenuje popravek samega sebe. V zadnjem koraku mi popravimo ta svoj program, te informacije, ki so v nas, s tem, da si dopovemo, kaj bomo naredili oziroma kako bomo storili naslednjič, ko se zopet pojavimo v enaki ali podobni situaciji. Torej, en primer je recimo takole: naslednjič, ko se bom srečal z nekom in ko mi bo rekel to in to, bom učinkovito dihal, kajti z dihanjem se prizemljimo. Ne bom dovolil premikanja svojega uma, ostal bom tukaj in tega človeka tretiral kot enakovrednega z menoj. To je samo eden izmed primerov, kako si z specifičnim pisanjem pomagamo ozaveščanje teh podzavestnih vzorcev. Ker so ta orodja izredno preprosta, vendar pa zahtevajo zelo specifično uporabo, da se doseže učinek popravka samega sebe, jih ne more učinkovito vsak začeti uporabljati, brez da bi najprej bil pod nadzorom neke osebe, ki ta orodja odlično obvladuje. Zato pomagamo osebe, ki smo dalj časa v procesu, novincem, ki pričenjajo za tem postopkom ozaveščanja in očiščevanja umskih vzorcev za svojimi izkušnjami. In pa seveda, kdor ima računalnik, kdor pozna dobro angleški jezik in kdor si lahko privošči plačati 100 evrov na mesec, je vabljen, da se vključi v Destiny iProcess, ki je sistematično spletno izobraževanje z živim mentorjem, ki imajo res velike izkušnje, ki so nastanjeni na farmi Destiny v Južni Afriki. Kajti na ta način se posameznik najbolj natančno nauči, kako učinkovito uporabljati ta orodja. In tudi še bolj poglobljene tehnike ter dobi druge informacije, na osnovi katerih razume, kako je sestavljen in razliko, kaj je to vsiljiva misel, ki je plod umsko-zavestnega sistema in kaj pomeni govorjenje oziroma delovanje iz sebe kot živo bitje, kot del materije. Torej, vabljeni, da se vključite v proces in postanete čustveno stabilni, zaupanja vredni predstavniki družbe, ki bodo sposobni spreminjati ta svet in praktično ustvarjati raj na zemlji.